Namen mojega pričanja je bil oziroma je, da predstavim sodišču pravilnike in zakone in notranje navodila, ki jih je služba državne varnosti uporabljala pri svojem delu. Pričal bom ta mesec 18. in 19. maja. V pripravi na to pričanje sem pregledal v glavnem večino možnih škatl v arhivu Slovenije, kjer bi našel različne pravilnike, navodila in ostale dokumente, kjer bi našel lahko te dokumente. In seveda nekaj tudi v arhivu v Beogradu, sem našel nekaj dokumentov in eno od teh bistvenih dokumentov vam predstavljam danes, ki je v tej knjigi. Namreč, mi vsi vemo, da in policija in službe in danes in nekoč so delali program dela za prihodnje leto. Tudi ministrstvo za notranje zadeve ga pripravljajo še danes, kaj bo izvajanje in kakšne naloge bo upravljale v prihodnjem letu. Služba državne varnosti je to pripravljala za vsako tekoče leto in vse skupaj je dala v soglasje posebnem svetu, ki je bil pri predsedstvu takrat SDS Slovenije, imenoval se je svet pri predsedstvu Socialistične republike Slovenije za varstvo ustavne ureditve. Moram takoj povedati, da sta zadnja predsednika Stanovnik in Kučar poskrbela, da se je celotno gradivo tega sveta, ki je bil predsedstvo SDS Slovenije, v celoti uničilo. Da arhiv Slovenije od predsedstva SDS Slovenije ni dobil tega gradiva in je uničeno. Zato uničene so odgovorna zadnja, Stanovnik in pa Kučar. Kdo v njiju je bod odgovoren, ne vem, ampak uničeno je celotno gradivo. Seveda je zanimivo, predvsem iz to gradivo bi bilo zanimivo, ravno iz tega, ker je slučajno v splošnih aktih ljudbe ostal en program, ki ga je napisal Zemljarič za leto 1975. In to je bila kopija, sicer je na originalu piše, da se ne sme kopirati, ampak slučajno je verjetno nekdo nepooblaščeno, kakorkoli jih kopiral, in je ta program ostal v splošnih aktih. To je program, ki ga je Zemljarič novembra 1974, ko je prišel na funkcijo, napisal, kaj bo vse delal kot šef UDBE za leto 1975. Ta program odkriva neke nove razsežnosti delovanja. Vidimo, da služba državne varnosti je v celoti poročala takratnemu predsedstvu, kaj počne, in tudi od njega na nek način pridobila soglasje temu, kaj bo naslednje leto delalo. Tudi ta poročilo, v bistvu ta program dela za leto 1975 to govori. Kar je pa tukaj pomembno, da pa je UDBA oziroma služba državne varnosti bila organizirana enako za vse republike. Torej, lahko sklepamo in logično izberemo sklep, da je tudi Hrvaška služba državne varnosti delala takšne programe in te programe dala v sprejem oziroma v soglasje njihovemu temu svetu za varstvo ustavne ureditve. In kar je še bolj pomembno, iz tega programa vidimo, da je UDBA zelo precizno in natančno opisovala točno, kaj bo počela. V tej knjigi, kateri je mojega avtorskega dela, moram povedati, zelo, zelo malo, kar se tiče pisanja, gre za to, da je preko 90% te knjige napisal prav Janez Zemljarič. Zato sem tudi poslušal predlog novinarja, reporterja Krešinarja, ki mi je predlagal, da bi to lahko bila zbrana dela Janeza Zemljariča. Verjetno na tisto zbrana dela Josipa Broza Tita, Kardelja, pa še verjetno njegovo. Moram povedati, da je
program dela zelo precizen, obravnava posebej vsako področje od obveščevalnega in kontraobveščevalnega dela po obveščevalnih službah, po notranjem sovražniku in pa po imigraciji. In pa po vseh tistih podpodročjih. In kar bo pomembno za pričanje v gor, da zadeva, ko so pripravili likvidacijo Đurekovića, je vsekakor v takem programu bila napisana. In nikakor ni bilo mogoče to mimo tega, da gospod Mustač, ki je bil takrat šef službe državne varnosti Hrvaške, to ni zapisal in ni dal v predlog v odobritev temu svetu za ustavno ureditev. Namreč ravno tukaj, v tej knjigi na 287. strani, je tudi program likvidacije Nikice Martinovića, ki je izveden 75. leta v Celovcu. Zdaj, če grem malo po tej knjigi, zanimivo je, no, v začetku bi pač povedal, da se upravičujem, ker pozabil gospod poslanec, uvodno besedo je napisal gospod Franci, pa bi malo o tem povedal zelo lepo. Jaz sem napisal en prolog same knjige. Prolog ene knjige, zato ker mi je bilo zelo pomembno, da razjasnim, kakšen je to dokument v tej obliki in predvsem zato, da pojasnim neke strokovne izraze, ki jih je ta služba uporabljala. Ker v bistvu, kaj je to preventivno delo, operativno obdelava, operativna kontrola, kaj je sodelavec, operativno ocenjevanje, ne vem, operativna veza, operativna kombinacija, dvojna kombinacija, vse skupaj. Vse to sem nekako v prologu razložil, da bo bralcu popolnoma jasno počitati prej, kaj je na vsakem se delalo. In seveda, na zadaj sem dodal imenik imen in pa seveda imenik kretic. In pa še čisto na zadnje sem napisal, sem dal osebno izjavo Janeza Zemljariča, ko je iz Hitler Jugenda prebegnil v Partizane, preden je postal član Zveze komunistov in dal izjavo, življenje pisem daje tukaj objavljeno celotno. Zdaj, v samem, potem pa se začne bistvo program dela za varovanje ustavnega reda za leto 75, ki pa je izpisan od strani Janeza Zemljariča. Zdaj, vidite, v samem programu dajo do potankosti razložijo predsedstvo temu ustavni, za varstvo ustavne ureditve, kaj in kako bojo počeli na vsakem področju. Se pravi, na področju notranjega sovražnika, na področju politične imigracije, in kot vidite, naprimer, če samo vzamemo notranjega sovražnika, sovražno delovanje z področja birokratske in dogmatskih pozicij, sovražno delovanje z liberalističnih pozicij, sovražno delovanje z tehnomenedžerskih, skupinskih, lastniških in drugih protisamoupravnih pozicij, sovražna dejavnost preko spodkupovanja ekonomske osnove in tako dalje. Zavedajte se, da je to bilo leto 75. Tako je to normalna država, da takrat ni to ogroženo z države, ne vem kakšno, niti politično, niti vojaško, pa ne vem kaj. In ko imate to v glavi, potem si predstavljate, kaj je ta sveta hudba počela, s kakšnim namenom je to vse skupaj počela in gleda. Tako pa da ne govorim o emigraciji in njihovem nadzoru. Zdaj, če grem po vrsti. So upisovali na vsako področje, tudi točno katero osebo bojo nadzorovali, kaj bojo prihodno leto na tej osebi naredili in kakšne metode bojo uporabili. Evo, prvo bom omenil operativno akcijo obdelavo odstop proti dr. Zdenku Rotarju, dr. Ernestu Petriču, ustavnemu sodniku, dr. Veljku Rusu, dr. Francu Bregu, dr. Vladimir Zdenšku, Janezu Jerovšku, dr. Vlado Benko in drugim. Ta obdelava je bila uvedena 73. leta.
Gre pa za to, da so vsi ti delovali iz področja liberalizma. Tukaj so predvideli, da bo potrebno vključiti in za uporabo vse operativne tehnične sredstve, ki je pač možno ustvariti možnost za globoki prodor v te strukture preko štipendistov in ustreznim ukrepi dokumentirati sovražna stališča, tajne preiskave, spremljanje publiciranih prispevkov, ugotavljati stike in tu in venozemstvo in preverjati naravo detek. Operativne pozicije preko sodelavca Grablovića in sodelavca Sameca ter operativno-tehničnih sredstev, dvakratna stalna kontrola telefonov in telegrafa, dvakrat kontrola pisemskih pošiljk, dvakrat kontrola, dvakrat izvedba tajne preiskave, tajna preiskava pri Ernest Petriču, tajna preiskava pri Zdenko Roterju in tako dalje. Mimo glede gospoda Ernesta Petriča, ustavnega sodnika, sem tudi poklical, da danes pride in se mi pismeno upravičil, da je v Ženevi in me vljudno prosil, da mu po 1. juniju prinesem knjigo na ustavno sodišče. No, če gremo še malo naprej, kot trockista, da vam ne povem, kaj to pomeni, so nadzorovali, tako je Zemljarič uvedel obdelavo proti Jašo Zlobcu, takrat, tudi vam povem, katere ljudi in vse skupaj. Obdelava proti Tribuni, Tonetu Remcu, Vinku Zalarju, Marjanu Poljšku, to je ta župan, ga moram povedati, da ima zelo zajeten dosije v arhivu Slovenije in moram vam povedati, da je bil takrat leta 1974-1975 največji borec za pravice ljudi in človekove pravice, vse skupaj. Najbolje je izstopal in je bil najbolj nadzorovan od vsega leta 1975, prav Marjan Poljšek. Uvedena je tudi takrat proti Dimitriju Rupelu obdelava negativ. Sodelavca, ki sta bila na njimu Pecelj in Božo, kontrola telefona celo leto in pa tajna predstava stanovanja, ko se njega tiče. Niko Grauhanauer. Potem obdelava Jančar, ne, obdelava skupaj proti Drago Jančarju, Francetu Hošneriču, Marjanu Krambergerju in Tonetu Patriču in Andreju Brvaju, mislim, da so vsi poznate danes, to so. Posebno so bili pozorni na Jančarja, uvesti preventivna tajna sredstva in to njegove mize, novinarske mize v časopisu Večer. Stalno ozvočenje njegovega stanovanja, operativno nadzorovati Jančarja, ki namerava pobegniti v tujino, predno bi moral odslužiti kazen, namreč bil je takrat obsojen zaradi knjige Dekarja se zlokovanja z vašega aviona, mislim, da leto ni zapora, ki je predvsem na to. Operativne pozicije so Luka, Jakor, Krpan, to so ti sodelavci so bili njegovi novinari, Logar Srečko, Lipšteter, Otmar in ostali. Seveda, obdelava proti Kozbeku, bolševiki. Potem naj še omenjam Kavčič, Odporičneš, kar je veliko pisal o Meza v svoji knjigi. Proti Rota dr. Janez je uvedena še 74. leta še Slavist, operativna akcija. Posebna operativna akcija Jarbor proti Borisu Paparju. Danes to dva let staremo stoletniku. Na njega je Zemljarič poslal točno 14 sodelavcev, ki so tukaj vsi v knjigi napisani. Naročil je, da vsakem prihodu meje med Italijo in Jugoslavijo mora biti preiskan, da
da more do tamo da iskače. V Agustini, kjer je pisal tu na slovenski strani, da more biti stalno ozvočena, izvesti 4 tajne preiskave prostorov v Trsto in Dutovljak. In da se to predstavlja trajno nalogo in pa da ga je treba pasivizirati. Pasivizirati je bi so pomenili, da ga je treba omejiti, osamiti v kakršnikoli možnosti kulturne, kakršnikoli. Ne. Če bi takrat se Zemljarič napisal paralizirati, bi to pomenilo likvidacija. Tako se je pa samo 2 črte spremenilo v pasivizacijo, pa je zdaj to malo, pa je priživel in drugače verjetno ne bi imel te sreče. Evo, tega je ogromno, preko 600 ljudi je bilo nadzorovani leta 75 iz različnih pozicij, da ne govorim tisti, ki so delali v tujini, njihove, vse skupaj. Kot sem rekel, najbolj zanimivo je ravno to, da je program dela zelo podroben. To pomeni, da se je tudi 83. leta, kot je 82. leta, ko se je v Zagrebu načrtovala likvidacija Đurekovića, da je v tistem programu to bilo jasno zapisano in da je Mustač kot šef službe državne varnosti to zelo jasno v takem programu moral napisati. Je pa, kot sem rekel, edini izvod od vseh programov delov za leta od 70 pa do leta 90, ko so ti programi pisani, vse je uničeno. En izvod je vsekakor bil na predsedstvu, ki so za to varstvo ustavne ureditve. To gradivo na predsedstvu ni uničevala UDBA, ampak zaposleni oziroma odgovorni za to gradivo na samem predsedstvu, ki so ga takrat, kot sem že prej rekel, vodili Milan Kučan in pa Stanovnik na zadnje. Ne verjamem, da bi potem ostali predsedniki se to uničevali, tako da je odgovornost res samo na njima. Gradivo, ki je bilo UDBA, kar se tega tiče, je uničeno. Ostalo je samo en program in verjetno bi bilo raziskovalcu zelo dobro, ko bi imel vseh 20 programov in bi lahko napisal knjigo po letih, po področjih. Ampak ker je ostal samo en program, razmišljeno, kaj narediti in da je kot takšen dokument predložen tudi sodišču, se mi zdelo najboljše, da ta zadevo lepo skeniramo in ga v celoti damo. Narejenih je samo 300 izvodov, predvsem menim, ker gre za predvsej strokovno knjigo, ki bo predvsem pomagala z dovedanjem pri delu in raziskovanju tega, kar se je v tem totalitarnem sistemu dogajalo. Seveda je bil pa namen, da tudi tisti en izvod, ki je v obliki fotokopije ohranjen v arhivu Slovenije, ne slučajno, da ne bi bil tam ohranjen, je zdaj ohranjen vsaj v 300 izvodih na različnih naslovih po Sloveniji, tako da, pa tudi v Sloveniji. Če bi bilo to potrebno, je pa kot rečeno, podatki so res takšni, kot je. Ko sem napisal prolog v sami knjigi, sem ga poslal tudi generalu Marjanu Krajncu, da ga pregleda, ker je pač bil zadnji šef službe, tajne službe KOS, predvsem tem, ko sem pač moral napisati, kaj to pomeni tajna kombinacija, bojna kombinacija, operativna bire, operativne veze, pa sem ga prosil malo za strokovno pomoč, da mi to razloži. Ne? No, tu je nič popravo, je se vsem strinjo, ne? Kar pa samega programa tiče, pa reče, pa je napisal v smislu, oziroma povedal v smislu. Sicer ne vem, katera tajnica se je izmotila, pa to ni uničila, ne? Ampak verjetno pa se ne bo zmotil tisti, ki bo tebe uničil. Če bi vas uničil. Evo, tako naprimer. Tako da, gradivo je zelo pomembno in bo razkrilo marsikaj, kar se tam dogajalo. Vse to pa ima za cilj samo to, da se v tej zadevi začnemo odprto pogovarjati, da to ni tabu tema, da je to tema, v kateri se treba pogovarjati samo zato, da enkrat to razčistimo.
Evo, gospod Franci Prosto, kod vodnika, gdje skupe. Ja najlepša hvala, lep pozdrav tudi z moje strani. Torej, pred nami je knjiga zbirna dela Tutovca Janeza Zemljariča s podobijenim naslovom, v kateri se avtor Roman Leljak ne spušča na interpretacijo zgodovine, kot to marsikdaj čitajo, ampak prevzema svojo vlogo kot nekdanji pripadnik ene izmed vojaških služb, kot strokovnjak, kot človek, ki je šel skozi celo vrsto izobraževanj v bivši državi, glede šifriranja, glede poznavanja tajnih služb, glede, lahko rečemo, tudi pojmo, ki jih obrazložimo v tej knjigi za tiste laične bralce. Torej, daje nam knjigo z avtentičnimi dokumenti na razpolago. Na razpolago daje nam politikom, ki tistim, vsaj ki imamo nek demokratične vrednote, dajejo na podlago zgodovinarjem, ki bi to morda morali biti raziskovali, daje na podlago tistim, ki hoče razumeti našo popreteklo zgodovino, in ne na koncu knjigo lahko daje na pregled tudi državnemu tožilstvu, sodstvu in ostalim, ki še danes nikoli niso preganjali dobenih zločinov, ki so se zgodili po drugi svetovni vojni. Lahko rečem, da se v drugi svetovni vojni zgodili prvič genocid nad slovenskim narodom. To niso bili povojni ali pa medvojni poboji, zato ker so poboji začeli tisti prvi val, lahko rečem, konc maja 45, prvih približno 15 tisoč identificiranih, koliko vse poznamo, ker zdaj je šlo za več, pobitih. Naslednji val tega je bila torej montirani procesi, cela vrsta goli, potopa in ostalega. Potem pa seveda celi čas pa delujejo tri vrste služb. Prva tista OZNA, ki je pomagala, lahko rečemo, bila servisna služba za likvidacije, kasneje prekvalifikacija v tako zvano UDBO in po letu 1960 služba državne varnosti, tako v Sloveniji kot drugih republikah SFRJ Jugoslavije. Sedanji svetovalec predsednice Kolinde Grabar Kitarović, nekdanji predsednik Hrvaškega sabora, je na lanski predstavitvi glede peticije političnih zapornikov tukaj 31. maja pri nami, kot je poslon. Vladimir Šec, mislim, ga poznate, čuli se do njega, lahko rečem, od vsega začetka, tudi v konstituiranju, bil en največjih pomladnikov na Hrvaške, je prebral poročilo, znamenito poročilo nekdanjega pripadnika, vodja zloglasne UDBE iz leta 1952 Josipa Broza Tita. Njemu poroča, da so uspešno likvidirali 680 tisoč ljudi v Jugoslaviji po drugi svetovni vojni do leta 1952. To je predstavil Vladimir Šeks, ta dokument našega Hrvaške. Torej, 680 tisoč ljudi so likvidirali do leta 1952. Vse to, kar predstavljajo vsa dela, lahko rečemo gospoda Leljaka, predvsem tisti prva dela, ki sem jih zasledoval, torej medvojni, predvsem pa povojni poboji, in sedaj zadnja leta, ko nekako raziskuje nekdanjo službo državne varnosti v vseh svojih fazah, lahko rečem, da je to neko nadaljevanje tega genocida. Jaz ga ne bi imel genocid, ker mednarodno kazensko pravo taka dejanja ima besedo zločini zoper človečnost. Zločini zoper človečnost kot več faz. Gospod Leljak, je vam vsaj v prvi fazi omenil nekaj imen, znači še enkrat imenujem dr. Ciril Žebov, Franc Jezak, znameniti, marsikdaj tudi preslišanje, veliki disident iz Trsta, človek, ki je napisal znamenito delo, eno izmed zadnjih, ki ga najdete, ki je zdala na horju družba, zgodil se po čudež, govori v slovenske države. Edvard Kocvek, Anton Slotnik, upam, da ne rajem, ne mogu govoriti, Boris Papo, Alojz Rugula, Viktor Blažič, Dimitri Rupla, Andrej Cepuder, Danes Zajec, Drago Jančar in ostale. Vse to je šlo v fazi takozvanjega kulturocida, torej zločini zoper človečno, zoper kulturno delovanje nekega naroda, ki je ravno danes govoril o tem, kako je povojna vlast dvigovala slovensko kulturo in dvigovala slovensko kulturo, in slovansko kulturo je dvigovala. Slovensko kulturo, tiste, ki so govorili o slovenski samobitnosti, da smo Slovenci že kot prej obstajali tisočletja kot narod, da imamo korenine nekje druge,
vse to je ta sistem, lahko rečemo, črta pa selektivno uničeval, pasiviziral in tudi likvidiral. Zdaj, tisto, kar je pomembno v tej knjigi, se mi zdi, je pomembno za vse tiste, ki preučujejo po preteklo zgodovino, da se lahko pogovarjamo o treh pojmih, ki jih zadnje čase največkrat najdemo v mediji, torej o krizi vrednot, o pojmah tovarišijskega kapitalizma in knjiga je na zadnje tudi neka naravna nadaljevanje knjige gospoda Ravnikarja Udbo Mafija. Jaz mislim, da je ta izraz vsaj zadnjih 15 let nekako zamrl, mislim, da je ta izraz Udbo Mafija bil nekako najbolj posrečen. Udbo Mafija nekoliko najbolj pokaže to omrežje, ki je to našo državo s njim nikdaj želelo. To državo so imeli samo vedno v svojem žepu in v svoji delavnici, tako vsaj so razumeli po slovenski osamosvojitveni vojni. Ti ljudje, ki so počeli te zločine, katerih, lahko rečemo, Janez Zemljarič predstavlja enega zadnjih šefov Udbe, ki je tudi aktivno še danes, to je lobist, je gospodarstvenik za svojo ekipo ljudi, lobira po Ljubljani, rešuje celo vrsto javnih razpisov za zdravstvene sisteme in tako naprej pravi, da to nekaj normalnega, ki on nekoč pred letom 47 vodo, del zdravstvene politike nekdanje socialistične republike in da je to nekaj normalnega. Jaz mislim, da to v demokratični družbi ni nekaj normalnega in da je ravno ta knjiga tudi kaže, kdo so ti ljudje, kaj so počeli. Eno zadnje vas moram spomniti, spoštovano občinstvo, da je Vrhovno sodišče Republike Slovenije v eni izmed svojih judikatov v letu 2003, ko je eni izmed pripadnikov službe državne varnosti tožil takratni častni komand, povedalo v svoji odložbi, poskušal nekako citirati, da je bila pač Udba služba državne varnosti zločinska organizacija, ki je likvidirala, falsificirala, ponarejala, tako naprej in s tem je to zaključilo. Torej, Vrhovno sodišče Republike Slovenije je uporabilo zoper službe in zoper bistvo posebno tudi njene pripadnike izredno grobe izraze. To so bili izrazi Vrhovnega sodišča Republike Slovenije. Največkrat poznate znameniti judikat Titovi cesti v Ustavnega sodišča, najmanjkrat se pa presliši ravno ta judikat Vrhovnega sodišča, treba vedeti, vsi judikati Vrhovnega sodišča so pravna praksa Republike Slovenije. Zdaj, tisto, kar bi v tej knjigi nekako rad namenil, je, da knjiga prihaja v časom, ko je pred dobrimi tremi tedni izšla pri celoškem ukrajinskem arhivu pod avtorstvom dr. Alfreda Erste Wilhelma Wadla, znamenita knjiga Titova Dolga senca na približno 832 stranih opisuje, da 19 evidentiranih bombnih napadov na Avstrijske Koroške med leto 70 do leta 79, kjer se končuje serija bombnih napadov z neposrečenim, ampak ponesrečenim bombnih napadov na ta muzej v Velikovcu 18. septembra 1979, kjer sta bila ta dva odnosa v bistvu zalotena in tudi huje poškodovana. Jaz sem v tem predgovoru te knjige omenil, mojem se opravičil gospodu Zemljaričev, da je leta 1973 bombni napad, takrat če on je bil šef Udbe, da to je edina napaka te knjigi je, koliko sem pregledal in se mu tudi opravičujem, da ne bi ta bombni napad na partizanski spomenik v Robežu Gizu Velikovca bil njemu namenjen, takrat če on je bil šef Udbe, to je edina napaka. Zato je bom nekako prečrtal. Vseh ostalih 14 bombnih napadov je pa bilo pod njegovim vodstvom. Takrat, ko je on vodil službo državne varnosti, se je zgodilo v Avstrijskem Koroškem 14 bombnih napadov. Oba avstrijska zgodovinara, ki zelo zanimivo v Avstriji imata nekako etiketo, da pripada levim strankam, socialistom, sta, lahko rečemo, vse kosovstvo, več kosovstvo stranek, nedvomno zapisala, da za vsemi dokaze, da je počela vse to služba državne varnosti. Projekt te knjige je trajal od leta 2010 do letošnje pomladi in veliko teh dokumentov sta našla tudi v slovenskem arhivu in ravno dokumenti, v katerem tudi gospod Zemljarič napoveduje, da pač treba paziti, da vsa podcenter Sora, ki je bil v Mariboru z več kot 500 kg TNT-a in vse ostale zadeve za likvidacije minska eksplozivna sredstva, so potem nekako romala vsaj iz tega podcentra Sora na Avstrijsko Koroško.
To je vse tisto, kar boste morda, ali pa ste videli v mediji, ko je kolega Grims nekako na komisiji za varnostne službe nekako govoril o teh sredstvih, ki jih še danes ne vemo, kje so. Del teh sredstv so za štrici sporočili v tej knjigi, da je končal v teh 19 bombnih napadih na avstrijskem Koroškem. Za čisto vse je v bistvu logistično podpirala ali pa tudi direktno organizirala služba državne varnosti. Večina teh napadov pod vodstvom gospoda Janeza Semeniča, ki je bil šef službe državne varnosti med letom 1974-1978. Jaz sem v tem knjigi tudi opisal ugrabitev Bata Todorovića leta 75, ravno tega velika, ker je Luka Vidman, za katerega pravi Janez Zemljanik, meni smo te izdeljuje, da je bil, da je bil, da je bila to solo akcija, Reza takrat ni bil več pred šef službe državne varnosti, ampak v bistvu notranji minister takrat se z republike, je Luka Vidman je sodeloval tudi pri direktno pri ugrabitvi torej gospoda Bata Todorovića, že leta 1974, leta pred tem. Torej Luka Vidman je bil v mandatu Janeza Zemljariča, ene izmed njegovih najbolj, tako rečemo, zaupnih sodelavcev, ki je organiziral bombne napade in tudi ugrabitve, torej je bilo direktno pretendo vse te zadeve. Žal se je bombni napad Velikovcev nekako ponesrečen. Zdaj, s tem, kar bi jaz te prve predstavitve nekako zaključil, je, da danes zjutraj sem prebral zjutrajne časopise in v slovenskih novicah sem zasledil govor gospoda Tita Krduška, predsednika Zveze borcev, v Kočevju. Govoril je predvsem o zboru v Kočevju, torej, ki je bil medvojno, torej, češ, da so tam poslanci slovenskega naroda, jaz nekateri poslanci, ki nismo imeli volitev medvojno, ne, evo, o čem so odločali, tudi to je, lahko rečemo, ena prirejena resnica, ne. Bom prvi poskušal pa citirati, te pravi o bivši službi državne varnosti. Zveza borcev v ponedeljek, predsednik Tit Krduška. Torej, okrca Mira Cererja, ki je pač si upal in si dovolil spomniti nekaj dni nazaj, 5. maja, ko je bil v prazni Vajdoščini o prvi slovenski vladi, je pač omenil povojne poboje, vsa ostala, ko so dejstva bivše države, in ga okrca in med drugim javnosti pove tudi to, citiram. Turnišek je pohvalil delo vojaške večalni služ, če da so dobro osposobljeni s tako medvojnim vojsko, tudi služba državne varnosti, služba SDV. Tam so bili predani tovariši, ki so znali in hoteli obraniti naš boj med vojno in kasneje suverenost ter nemoteni razvoj države. Tudi tem tovarišom je vso spoštovanje in to je del naše zgodovine, ki se nam ga ni treba sramovati. Spoštovanje javnost, spoštovanje izbrane, v smislu, da ti tudi še kot predsednik Zveze borcev danes povejo še eno resnico. Torej, da je Zveza borcev nekako podpira službo državne varnosti, da tudi del uslužbencov bivše državne varnosti danes funkcionarjev Zveze borcev. Vrhovno sodišče je povedlo, kaj je bila služba državne varnosti, torej oni so vlašali potem tudi z pravno prakso po zidikatu Vrhovnega sodišča. Zdaj proti ljudem, katerim se je boril Janez Zemljarič v svojem mandatu, ko je bil predsednik, ko je bil vodja službe državne varnosti, bi rad omenil še na koncu samo nekaj naše diaspore, nekaj naših ljudi, ki so sodelovali pri različnih, ogrejali časopise dalje v 70-ih letih. In ta imena teh časopisov, teh naslovov so bila naslednja. Klic Triglava, Pod slovensko državo, Si slovenske svobode, Slovenska država, Zarovanje slovenske suverenosti. To so bili pa ti ljudje, zopet katere je Janez Zemljarič, služba državne varnosti, vodila procese, torej jih uničevala in na koncu jih je tudi nekatere tudi likvidirala. Ti so pravi junaki slovenstva, ti ljudje, ki so bili nadzorovani, so junaki te slovenske države, ti so leta in leta se niso nikoli podredili in zaradi teh ljudi danes stoji slovenski narod, ki stoji zaradi ljudi, kot je Janez Zemljarič in druščine, pa je slovenska država tukaj je v krizi vrednot, je v krizi tovarišijskega kapitalizma in Udbo mafija je danes, spoštovani kolegice in kolegi, spoštovani izbrani leta 2015 živa, kot je bila malo da je. Najlepša hvala.
samo še dodam, nažalost, seveda je problem pri tej knjigi to, da boste tukaj videli kup teh podatkov o imenih. Nažalost so vsi ti dokumenti uničeni. Ne? Evo, vedete, če bi omenil majstra, generala majstra, ne? Ali bo danes zgodovina odgovorila, zakaj njegova dva sina nismo šla v partizane. Če že majster v shodu med Slovenijo vse skupaj in če je sinove lepo zdravo in zakaj potem nista bila v partizani. Odgovor je, ko se našli v tej knjigi. Ne? Bila je to predhodna operativna akcija Pero, ko je bil Hrvoj majster nadzorovan, ker da je sodeloval za slovensko politično imigracijo. Se pravi, da je bil na drugi strani tudi sin od majstra, tudi pol od majstra. Ampak, nažalost, predhodne obdelave Pero proti Hrvoju Majstru ni ukradena. Tako da vse to, kar je zabeleženo in tukaj, vidimo pa, da so proti njemu uporabljali vsa sredstva, kar so imeli na razpolago. Želim pohvaliti tudi gospoda Zemljaniča za eno operativno akcijo, ki se mi pa zdi zelo posrečeno. Ne? Obdelava hranilnica. Uvedlo je preiskavo zoper Ljubljansko banko, ker so takrat generalni direktor Niko Kavčič in ožje vodstvo Marjan Handus, Pavle Krpač in Pavle Hafner, kradnik Osrak. In tudi tukaj piše, na kakšen način. Banka si je sposojala denar v tujini, oni osebno pa so ga polagali na depozit banke, tako da so oni posojili dajalci banki in razliko dajali v svoj žep. Ne vem sicer, kako se je zadeva končala, ampak s to nesrečno Ljubljansko banko ne gre nikoli. Če bi bil zadnji čas, da jo zaprejo, da ne gre. In že takrat je prišlo. Zanimivo branje, sej mogoče bo tudi to našlo še kakve druge primerjave, ki so tukaj notri, ampak ne vem. Zelo je škoda, strahota za zgodovino, da se ti gradivo ni ukranilo. Jaz upam, da bomo zmogli moči in del teh gradiva prepeljali tudi iz Beograda, ampak posamezniki smo nemočni, država pa zato v tem trenutku nima prav nobenega posluha. Tako da je skoraj misija nemogoče. Tako da podrobni posamezni dokumenti prihajajo, ker uspemo tako, sami posamezniki dobiti kaj, ostalo pa ne bo. Evo, zdaj še kako vprašanje, bo odgovorila na vprašanje, če ne, je to za danes.